Pozdravkom namenjam na današnjem prav poseben dan, ki smo v naši občini namenili prav vam, najmladim osnovnih šol Ob Dravinji, Pod goro, Loče, Gimnazije slovenske Konjice, Glasbene šole slovenske Konjice in vsem športnikom ter izjemnim raziskovalcem, ki ste v preteklem šolskem letu pokazali, da si pred svojim imenom zaslužite pridevnik naj. Veseli smo, da ste se danes udeležili te prireditve, da ste danes z nami in da ste danes naši veliki in prav posebni gostje. Prijazen pozdrav namenjam tudi vsem mentorjem, ki so vas pri delu spodbujali in usmerjali, vsem ravnateljem, trenerjem, skratka vsem, ki vam pri delu stojijo ob strani. Prisrčno dobrodošli v naši družbi. In kdo pravzaprav ste najmladi? To ste tisti posamezniki, ki ste dosegli prvo, drugo ali tretje mesto na državnem nivoju ali kakšen viden uspeh na mednarodni ravni s področja učnih uspehov, športnih, glasbenih in likovnih dosežkov, bodi si v okviru šole, raznih klubov ali društev. Sem sodite tudi najmladi raziskovalci in tisti, ki ste vseh 9 let osnovne šole zaključevali z odličnim uspehom. Vsak izmed vas, ki sedite v tej dvorani, je naj na svoj način in vsak se lahko pohvali z dosežki, zaradi katerih je dober glas o naši občini odmeval daleč naokoli. Z zlatimi črkami ste se upisali oziroma ste zapisali zgodovino šole in našega mesta in verjamem, da boste mnogi v prihodnosti tudi pomagali soustvarjati lepši jutri naših krajev. Vsi, ki ste danes z nami, ste v roke že prejeli osebno naslovljeno pismo župana, s katerim se vam je tudi posebej zahvalil in vam čestital za vaše uspehe in dosežke. Prepoznali smo vsakega od vas, zato tudi danes sedite v tej dvorani in na platnu za mano spremljate rezultate vašega izjemnega dela v tem šolskem letu. Če povem nekaj statističnih podatkov v vaših uspehih, skupaj vas je skoraj 250 in dosegli ste na področju šolskih uspehov 22 srebrnih in 2 zlati Gegovi priznanji iz matematike, 4 srebrna in 2 zlati priznanji iz geografije, 3 srebrna in 2 zlati Preglovi priznanji iz kemije, 5 srebrnih in 1 zlato Cankarjevo priznanje iz slovenskega jezika, 5 srebrnih in 1 zlato priznanje iz nemškega jezika, 3 srebrna in 1 zlato Proteusovo priznanje iz biologije, 8 srebrnih priznanj iz zgodovine, 5 srebrnih Stefanovih priznanj iz fizike, 4 srebrna priznanja iz logike in lingvistike, 2 srebrni priznanji iz angleškega jezika, 2 srebrni priznanji iz astronomije, 2 srebrni priznanji iz logike, 3 srebrna priznanja v tekmovanju iz računalništva, 26 srebrnih in 1 zlato priznanje iz besede šole, 7 srebrnih in 8 zlatih priznanj iz projekta Turizmu pomaga lastna glava, 5 srebrnih priznanj v znanju iz sladkorne bolezni, 2 srebrni priznanji in 2 zlati na državnem tekmovanju mladih čebelarjev. 40 učencev je sodelovalo v 7 raziskovalnih nalogah, ki ste jih zapisali. Na likovnem in literarnem področju ste dosegli 1 najvišje in 8 srebrnih državnih priznanj. Na glasbenem področju 4 druga mesta na mednarodnem nivoju. Na področju športa pa 6 zmag, 7 finalov, 2 polfinala v svetovnem merilu, 1., 2. In 3. tretja mesta v evropskem merilu, 13 prvih mest in s tem naslovov državnih prvakov, 16 drugih mest in 17 tretjih mest na državnem nivoju v posamičnih kategorijah, vse od atletike, karateja, tekvandoja, tenisa, smučanja, tvirlinga, doplezanja ter 4 naslove državnih ekipnih prvakov in 1 drugo mesto v košarki in nogometu. Imamo pa tudi 255. na svetovni ATP lestvici, tam Razidanšek je na ITF turnirjih 5-krat bila uvrščena v četrtfinale, 7-krat finale, od tega je 5-krat zmagala. Vse to so resnično izjemni dosežki, s katerimi ste predstavljali vaše šole, klube in našo občino. Ponosni smo na vsakega izmed vas. Veseli pa smo tudi, da je danes z nami župan občine slovenske Konjice, gospod Miran Gorinšek, ki ga pozdravljamo s toplim aplavzom in ga vabim k besedi ter podelitvi priznanja najuspešnejšim učencem sedmih let, torej odličnikom. Izvolite, gospod Miran. Spoštovane gospe ravnateljice, gospod ravnatelj, cenjeni mladi prijatelji, podatek 250 najmladih na naši občini pomeni polna dvorana tukaj v Kulturnem centru slovenskih Konjicah. Vi ste v bistvu ta ponos, ki je nastal kot trud vaših staršev, da so vas vzgajali, da so vam omogočili šolanje in nudili potem vso pomoč. Seveda pa se je v takšnem dogodku potrebno tudi zahvaliti vsem, ki vodite osnovne šole, gimnazijo, glasbeno šolo in vsem vašim sodelavcem za to, da imamo danes tolikšno število mladih, ki je to znanje, ta nivo znanja, ki ga imamo danes, ki so pa generacije in generacije ustvarjale, da smo prišli do tega, da to znanje, ki ga danes prenašamo na vas, lahko tudi dejansko vi usvojite. Seveda, pa pri tem vsaka generacija mora dodati nekaj svojega znanja, da bo to sedanji nivo razširjen, podkrepljen, da ga boste lahko enkrat prenašali tudi na svoje otroke. In znanje je izjemno pomembno. Danes ravno prihajam iz enega dogodka, 30-letnice enega uspešnega zreškega podjetja. In če ne bi imeli znanja, če ne bi imeli pridnosti, bi ta kos jekla, ki je tam nekje nastal, kaj malo bil vreden. Seveda pa ti ljudje dodajo vse, kar znajo, da ga obdelajo in ga za bistveno višje dodano vrednost tudi podajo. In z tega dodane vrednosti nudijo tudi vam, marsikomu izmed vas, da lahko živite na takšni stopnji, kot danes živimo. Dragi mali prijatelji, iskrene čestitke vsakemu posebej za vaš sedanji trud, zahvala za vaš sedanji trud, čestitke za dosežene uspehe in naj pa vam bo ta dosežena stopnja samo še spodbuda za čim bolj prizadevno učenje, delo tudi v bodoče. Hvala vam in s ponosom, kamorkoli vas bo pot ponesla, povejte, mi smo pa iz konjiške občine, mi smo ponosni Pohorci, mi se znamo učiti, mi znamo delati in mi znamo ceniti svoj domači kraj. Iskrene čestitke in vse dobro na vaši nadaljnji poti, kjerkoli že to bo. Hvala. Preberem še vse dijake, ki so bili odlični vsa 4 leta na Gimnaziji slovenske Konjice in so že imeli sprejem na občini, kjer so prejeli osebne čestitke. Ti dijaki so Nika Ramšak, Mija Hren, Kaja Lamut, Nika Rebrnak, Helena Cenc, Tijaša Skrlovnik, Tomaš Jelenko, Andraš Koflek, Andrej Žagar, Matev Šelenko in Žan Maus. Tudi za njih seveda en velik gromozanski aplavz. Koliko časa pa ostanite z nami v nadaljevanju, takoj po fotografiranju, bosta namreč še uradno odprti kar 2 razstavi. V mali galeriji Doma kulture bo odprta razstava likovnega natečaja za osnovne šole, ki ga je izpeljal Šolski center slovenske Konjice Zreče z naslovom 870-letnica prve pisne omembe Konjic. Hkrati pa bo tudi uradno odprtje razstave grafik Gimnazije slovenske Konjice in srednje poklicne strokovne šole Zreče z naslovom Vrtinec mladosti. Lahko mi vrneš, kar prišem do svojih počenem. dijaki, dobrodošli še v mali galeriji Doma kulture, kjer bomo v nadaljevanju odprli kar dve razstavi. Pri prvi gre za likovni natečaj za osnovne šole, ki ga je izpeljal Šolski center slovenske Konjice Zreče z naslovom 870-letnica prve pisne omembe Konjic. V nadaljevanju pa bomo uradno odprli tudi razstavo grafik Gimnazije Konjice in srednje poklicne strokovne šole Zreče z naslovom Vrtinec mladosti, ki se nahaja na pročelju, torej tukaj na fasadah našega Doma kulture. Za čudovit glasbeni uvod sta poskrbela Jakob Mlakar in Luka Preložnik-Šegel, oba dijaka Gimnazije slovenske Konjice. Še enkrat. Torej med nami pozdravljam Mirana Gorinška, župana občine Slovenske Konjice. Jasmino Mihelak-Zopančič, direktorico Šolskega centra slovenske Konjice Zreče, ki je v nadaljevanju kar predajam besedo. Izvolite. Pozdrav v temle četrtkovi, pravzaprav dopodnevu ali potem že popodnevu. Jaz sem zelo vesela, da smo pravzaprav dijaki pa starejši, pa tisti najmlajši, na nek način strnemo zgodovino, ki se je nam nekem delu reče 870 obeležja in da za svojo ustvarjalnostjo, njihovo nadarjenostjo, umeščenostjo pravzaprav sami sebe postavite v dogajanje slovenskih Konjic. Res je, da je 2016. leto 870. zgodovinsko obdobje zaznamovalo. V Šolskem centru slovenske Konjice Zreče smo na ta način soustvarjali, oblikovali podobo tega kraja, ampak vendar je skupaj z vami. Natečaj likovnega ustvarjanja je potekal pravzaprav skozi vso leto, organizatorji Šolski center, ampak brez vas osnovne šole, tudi dijakov, vendar le natečaj ne bi mogel zgoditi. Zato bi se v prvi vrsti zahvalila pravzaprav vsem, ki se odzovete pobudam, natečajem, zato da se izpostavite tudi za svojim znanjem in ustvarjalnostjo. Nam so se prijazno odzvale tokrat tri osnovne šole iz naše okolice. Osnovna šola Ob Dravinji za gospo mentorico gospo Nato Krovar, osnovno šolo Loče gospo mentorico gospo Vlasto Zorc, in iz Frankolovega osnovna šola Antona Bezaška Frankolovega za gospo mentorica Marino Višidaj. V svojih delih so učenci upodabljali motive slovenskih Konjic. Likovna dela so izdelovali vse pri pouku likovne umetnosti v svojih šolah. Vsa dela so bila pregledana in seveda tudi ocenjena za strani komisije. Ocenjevalno komisijo so tokrat sestavljali gospod Arbat Šalomon, gospa Heda Bidnar Šalomon in gospa Doroteja Rušnik-Stramša. Jaz sem na tem mestu želela se zahvaliti v imenu Šolskega centra. Kot član komisije iskrene čestitke za vašo delo, pripravljenost, tudi prostovoljstvo in za vaše pozorno oko. Hvala lepa. Postavitev kompozicije, čistost izdelka, tudi sporočilnost in njihova ustvarjalnost. Vsi izdelki, ki so bili poslani, so danes pravzaprav tukaj z vami razvešeni, razstavljeni in vabijo vašo oko, tudi vašo dušo, pravzaprav čez vso poletje. Komisija pa vendarle se odločila, da posamezne nagradi s posebno pohvalo. Pohvalo za likovno izraznost je bo dobilo danes 10 učencev. Pa vendarle, preidemo k pohvalam za likovna dela, bi vas tudi jaz osebno želela opozoriti še na eno razstavo, ki bo tudi danes odprta. To je razstava Vrtinec mladosti. To za danes ne bomo nagrajevali, bomo jo pa izpostavili Vrtinec mladosti kot Vrtinec mladosti naših dijakov Šolskega centra slovenske Konjice Zreče, tako gimnazijskega programa kot strokovnih programov v šolah. V tej razstavi so sodelovali dijaki, vsi dijaki prvih letnikov. Dijaki so izoblikovali štiri gigantske grafike, vsak svoj profil. Gastronomsko-turistični tehniki in strojni tehniki so naredili grafiko, kjer so iskali nov logotip srednje strokovne šole. Drugi, oblikovalci kovin in inštalaterji strojnih inštalacij, so upodobili svoje uspehe skozi smajlje v barvah mavrice. Gimnazijci pa so se izkazali tudi za avtoportreti, jih poskušali domiselno in odlivo tudi upodobiti. Grafika je resnično gigantska. Krasila bo okolje vse tja do 23. junija. Upamo, da še kdaj tudi kasneje. Narejena je iz materijalov, ki so vodoodporni, ki so soncoodporni. Vabijo pa vaše oči in tudi vaš aplavz. Luka Gader. Nadja Vertnik. Lina Šipka. Luka Gorinšek Nihtar. Nika Spindler. Mojca Razinšek. Sanja Obrul. Hvala podeljevalcem, čestitke torej nagrajencem in tudi vsem, ki danes razstavljate v Mali galeriji Doma kulture. Razstavi sta s podelitvijo priznanj, sedaj tudi uradno odprti. Vabim vas, da si jo ogledate, sicer pa bo razstava, kot je direktorica že omenila, ob posvetitvi 870-letnice pisne omembe Konjic, na ogled vse do začetka meseca septembra. Grafike pa bodo krasile pročelje Doma kulture še ves teden, ki je pred nami, tja do 23. junija. Za glasbeni zaključek prosim, da se mi ponovno pridružita Jakob Mlakar in Luka Preložnik-Šegel. Vam pa potem želim lep in poučen ogled razstave. Že sedaj pa se vam zahvalim za vaš obisk in vam želim sončne in predvsem dolge počitnice. Hvala.